kako v naglici sprememb, ki se vrstijo vse hitreje in korenito načinjajo ustaljene vzorce življenja, načrtovati nadaljno poklicno pot. Z načrtovanjem kariere se doslej morda niste veliko ukvarjali. Ni bilo potrebno. Imeli ste zaposlitev, pridobili ste si dovolj izkušenj, da ste svoje delo dobro upravljali, zadovoljni ste bili. In potem spremembe, ki jih niste pričakovali, dileme, iskati ste morali drugačne poti. Posvetili se bomo v obdobju srednje kariere, to je razgibanemu in ustvarjalnemu času številnih poklicnih ciljev. Na nekatera vprašanja bomo odgovore tudi tokrat iskali skupaj. S pomočjo uspešnih zgodb posameznikov, nagrajencev Andragoškega centra Slovenije. Pridružite se nam. Poklicna pot najbolj učinkovito poteka, kadar je združenih več elementov. Nenehno učenje, vseživljenjsko izobraževanje in osebni načrt razvoja kariere, še posebej, če jih vse skozi soočamo in usklajujemo s potrebami svojega delodajalca. Najbolj učinkovit in intenziven razvoj poklicne poti poteka v srednjem obdobju kariere, ki obsega čas nekako med 5. in 20. letom delovne dobe. Strokovnjaki ugotavljamo, da je v tem obdobju zelo pomemben občutek uspeha. In o uspešni karieri pravzaprav lahko govorimo takrat, ko svoje delo upravljamo z veseljem in smo v svojem poklicu zadovoljni. Za uspešno kariero je potrebno zagotoviti možnosti razvoja in zadovoljstvo z lastnim delovnim položajem. V srednjem obdobju kariere je to zelo pomembno zaradi zaposljivosti, saj je to obdobje, ko delavec v skladu s svojimi cilji preizkuša nove zaposlitve in tako gradi lastno kariero. Kako pa ostati na trgu dela še konkurenčen takrat, ko je delavca morda doletela nepričakovana bolezen ali pa je zaznamovan zaradi okolja, iz katerega izhaja? Poglejmo, kako lahko preizkušnje pripomorejo k temu, da sprejmemo nove izzive, da se lotimo stvari, za katere smo bili pravzaprav že prepričani, da jih sploh ne moremo več stvoriti. Olgo Oserban je življenje oropalo skoraj vsega. Ostala je brez moža, brez mlajše hčerke, bila je brez izobrazbe in zaposlitve. Ostala ji je spodbuda starejše hčerke, ki je pomagala prebuditi voljo do učenja, s katero si je izpolnila mladostno željo, da doseže poklic prodajalke. Jaz sem si vedno želela biti trgovka, pa mi to ni ratalo, ne. Prej pač je bilo tako, da ni bilo te možnosti, ker nas je bilo veliko doma, pa smo morali iti kar v službe. Potem, ko sem pa spoznala moža, ko sem se preselila v Celje, pa sem začela razmišljati, da bi šla v šolo, ampak je vedno nekaj prišlo vmes. So bili otroci, pa potem sem me mož zaposlil. Razmere na področju zaposlovanja se hitro spreminjajo. Soočamo se na eni strani z dobrimi in tudi težkimi, bolečimi spremembami. Eden od načinov, kako lahko učinkovito odgovorimo na spremembe, je tudi izobraževanje. Poglejmo, kako je izobraževanje spremenilo Olgino poklicno pot. Potrebo po izobrazbi sem začutila takrat, ko sem ostala sama. Potem je še umrla mlajša hči. Časa je bilo več kot preveč in sem sam študirala na takšne stvari in sem se odločila pač, ker me starejša hči pripravila do tega, da se vpišem v šolo, da pač grem med ljudi in s tem si pridobim tudi samo zaupanje. Tudi lepo bo, nekaj bom imela tist poklic, ko sem si ga skozi želela. Moji cilji so bili pač, da naredim to šolo in da se zaposlim. V šolo sem se vpisala preko Zavoda za zaposlovanje, ki mi je plačal šolanje. Dosegla sem svoj poklic, trgovec. Na mami sem bila zelo ponosna, da se je vpisala v šolo, ker verjamem, da je to res velik dosežek, da se vpišeš po tolikih letih izvedrednega šolanja spet v srednjo šolo. Trudila sem se, da bi jo vse skozi spodbujala in upam, da nisem preveč silila v stvari. Sem pa imela občutek, da ji je všeč, da ji raste samo zaupanje, da se drugače odziva na
trenutno svojo življenjsko situacijo in se mi je zdelo res zelo pomembno, da ji stojim ob strani in jo spodbujam, kolikor se le da. V življenju me osrečuje vse, kar je lepo. V svojem prostem času veliko križanke rešujem, hodim na ravo, rada hodim v knjižnico, kjer prebiram knjige, revije, rada zvem kaj novega. Rožice so moja strast, rada hodim po trgovinah, čeprav nimam denarja. Niso še, ne, vsi cilji doseženi, jaz sem še želela iti naprej. Če bi imela to možnost, da bi mi še zavod poravnal te stroške, bi se upisala še naprej v ekonomsko šolo. Vsekakor želim, da ustraja na tej poti, da dosega stvari, na katere je ponosna in da v sebi najde ta optimizem, ki vem, da ga ima veliko. Strokovnjaki ugotavljajo, da je čas globalizacije prinesel tudi očitne spremembe v organiziranosti dela. Zaposlitve za nedoločen čas so vse bolj redke. Nastaja nova tehnologija, ki izriva nekdanje poklice in zahteva povsem nova delovna mesta. Nove delovne organizacije so majhne, z malo zaposlenimi, so bolj centralizirane, z velikim zaledjem zunanjih ali občasnih sodelavcev ter visoko sposobnostjo prilagajanja. Predvsem v srednjem obdobju kariere, v najlepših letih bi lahko rekli, nas lahko doletijo različni zasuki. Kaj se lahko zgodi? Službo sem zgubil pri razpadu delovne organizacije oziroma pri stečaju organizacije. S tem sem pa dejansko tudi začel veliko bolj delati v društvu. Iz primera gospoda Bojana sem se zase naučila to, da človek kljub neprijetnostim, katere se mu pač dogaja v življenju, je to bolezen, je to brezposelnost, izguba službe, lahko z voljo in z učenjem uspešno funkcionira v svojem ožje in širšem okolju. Naučiti sem se mogel pravzaprav, kako je dejansko z boleznijo, če prekoračiš neke merila, ki so mimo tega, kako je dejansko, če prekoračiš fizično aktivnost, če prekoračiš prehrambene stvari, ali pa če premalo teh stvari vzameš. Naučiti sem se mogel pravzaprav, kako naučiti svojo družino, okolico, jih sprijazniti s to boleznijo. Naučiti sem se mogel pravzaprav tudi z sebe enakimi, z diabetiki, kako oni sprejemajo to bolezen in pa dejansko prinašati svoje izkušnje na njih in obratno. Kot zgled nam Bojan, naš predsednik, veliko pomeni in nam tudi veliko podpore, da njegova posebna značilnost, da ga ljudje imajo radi, da ga spoštujejo,